Saj tako lahko sklepamo iz njihovih izjav. V imenu nemške skupine naj povem, da smo ponosni, da sodelujemo v tem velikem evropskem projektu. Lepo je biti v Sloveniji in spoznati dijake drugih držav in njihove navade. Najboljša stvar, ki se nam je tu zgodila, je bil obisk taverne, kjer smo spoznali slovenske plese. Super je biti tukaj. To je odlična priložnost biti del projekta, da spoznamo druge ljudi, njihovo tradicijo, kulturo, pa seveda tudi hrano. Najboljše je to, da spoznamo veliko ljudi iz različnih držav, ter da smo izvedeli veliko o ljudeh, ki živijo tu v Sloveniji in njihovih navadah. Jaz pa sodelujem pri projektu že od vsega začetka in sem tudi v februarju obiskala Španijo. Tam mi je bilo zelo všeč, ker sem med drugim tudi prvič letela z letalom in prvič poskusila suši. Drugače pa sem naredila raziskavo o bučnem olju, ki je posebnost Slovenije in ga v drugih državah ne poznajo. V tem tednu mi je pa bilo najbolj všeč to, ko smo kuhali prekmursko gibanico in joto, dve tradicionalni slovenski jedi. Drugače mi je pa edino žal, da je zdaj, ravno v tem času so prišli v Slovenijo, ko imamo veliko